če se strinjate, pa če se gost strinja. Bom izrekel dobrodošlico na zdaj drugem tradicionalnem tematsko-pogovornem večeru. Izvajamo jih v mladinski organizaciji NOB vsak mesec. Naš današnji gost je sekretar Levice Ljubljana, Lenart Žavbi. Še enkrat, da ponovimo, torej, prosim vse, da imate mikrofon izklopljen, dokler ne govorite. Ko govorite, ga vklopite. Dobrodošli ste, da se vklopite na kamero, da se malo vidimo, da nismo samo krogci. Če želite kaj vprašati, prosim, da dvignete roko, vam bom potem jaz dal besedo. Pogovor se snema, posnetke bom zmontirali in objavili na naših spletnih medijih. To je to pravila, zdaj pa dobrodošel gost in predajam besedo. Ja, najlepša hvala. Se vse normalno sliši? Slišimo? Vse v redu, predvidevam iz reakcij. Ja, tako. Najprej najlepša hvala Žigi in ostalim, ki to organizirate. Zelo pozdravljam neke take intervencije v prostor, v politični prostor, v tem času COVID-a. Seveda bi bilo, mislim, da še veliko lep, če bi se videli v živo, ampak naj si bo času primerno. Zdaj, jaz sem si to mojo uvodno razpravo ali pa predstavitev nekako razdelil na pet temeljnih, na pet temeljnih nekih podpoglavij, če lahko. Torej, na začetku bi naredil en krajši zgodovinski pregled stranke, okoliščine, v katerih je nastajala in pa nekako, kako se je stranka pozicionirala v političnem prostoru v tem času svojega obstoja. Nadalje bi v tej drugi fazi moje predstavitve bi se mogoče malo bolj spustil v samo ideološko strukturo stranke in jo pač mogoče malo bolj pozicioniral v neko občo ideološko tradicijo. V svojem tretjem delu bi potem konkretno naslovil odnos levice do mladih kot neke družbene podskupine. Nadalje potem v četrtem se malo dotaknil relacije oziroma odnosa levice do zveze in pa pač tudi do vrednot, ki jih zveza predstavlja. Potem v nekem zadnjem, v mojem zadnjem sklepnem delu bi se malo aktualiziral pa reflektiral trenutno stanje, pa mogoče še, če bo še čas, pogledal malo v prihodnost, kako trenutno poteka politično življenje in kako mi anticipiramo, da bi po teh mestih, pa mogoče celo letih. Ok, bom pa potem kar začel, nekje bi rad, da se postavimo nekje v leto 2012, ko je bila do neke mere neka podobna situacija te, ki jo imamo danes. Ne? Vladala je takrat prva neoliberalna vlada, torej druga Janševa vlada, če rečemo, da je bila prva njegova vlada taka bolj tradicionalno konzervativna v sferih nekih tradicionalnih evropskih strank, je bila ta njegova druga vlada 12-13, tako inherentno neoliberalna. Ta danes je pa, lahko rečemo, da samo nadaljevanje tega v kontekstu pač te COVID krize. Torej leto 2012 dogajajo se pomembne družbene spremembe, protestno gibanje je bilo takrat, lahko rečemo, celo veliko bolj efektivno, kot je v dan današnjih časih. Vlada je takrat posegala v politični prostor, zrezi v javni sektor, politika varčevanja je bila takrat na vrhuncu, privatizacija državnega premoženja oziroma lahko rečemo razprodaja državnega premoženja in pa seveda pač posledično tudi neko nižanje davkov kapitalu. Zdaj, celoten slovenski politični prostor so pač se takrat sestavljale te neke stranke, ki so bile takrat v vladi, ne, na slovenski levici, ki je bila takrat v opoziciji oziroma rečemo na slovenski levi sredini, ki je bila takrat v opoziciji, sta pa nekako tako temeljni dve stranki bili Socialna demokracija in pa takrat
pozitivna Slovenija od, od Zorana Jankovića. Ne? In čisto ideološko lahko pač mirno rečemo, da je to bila nekaj zelo izjemno taka post-Blairovska liberalizirana socialna demokracija, pa na drugi strani neka neprav ortostrukturirana stranka, ki je bila, spravo stranka Jankovića, ki je bila takrat pač največja. Ne? Največja. Politični prostor na tej levi, na tej strani, ki pač postavlja delo kapital v svoji inherentni poziciji, je bil pa pač politični prostor relativno prazen. Ne? In ko se je začela, ko so se začeli protesti, so se nekako v tem boju proti privatizaciji, v boju proti v boju za osnovne delovske pravice in v nekem boju proti takratni in tudi zdajšnji oblasti se pač formira neka, neka skupina ljudi oziroma nek, celo bi jaz temu rekel, nek, nek bolj konkretnejši del družbe, ki pač zahteva spremembe na to sistemske spremembe na, na neki levi osnovi, če lahko tako se malo plastično izrazim. Ne? Torej, takrat je, se formira, leta 2014 se potem uradno formira Združena levica, ki je takrat koalicija treh manjših strank, torej TRS-a, Trajnostni razvoj Slovenije, IDS-a, Iniciative za demokratični socializem in Demokratična stranka dela, torej DSD, ob vsem tem so bila pa pač zraven še neka civilno-družbena gibanja. Celotna konstalacija, celotna takrat neka, neka programska struktura začetkov teh koalicij je predstavljala nek, kakor sem že prej začel, neko alternativo tradicionalnim strankarskim strukturam, ki smo bili predtem praktično takrat 25 let navajeni v, v Sloveniji. Združena levica v, na volitvah 2014 pač pride v parlament, kot mislim, da takrat peta najmočnejša stranka s, s šestimi poslanci. Potem to nadaljne obdobje, se pravi ta neka, nek prvi mandat, lahko rečemo, levice v parlamentu, so pač nekako zaznamovali neki, lahko temu rečemo, neki interni boji med temi strankami. In potem končno lahko prijemo do tega, sprav do 24. junija 2017, ko začnemo govoriti pač o, o stranki Levica, kot jo pač poznamo danes. Stranka Levica gre s tem nekim programom, ki ga bom potem mogoče malo bolj, bolj strukturirano naslovil v, v prihodnjih podpoglavjih, gre na parlamentarne volitve 2018, na njih doseže skoraj za, mislim, da za 40% boljši rezultat kot 2014, se pravi doseže, oziroma dosežemo takrat 9 poslancov, mislim, da je bil rezultat 9,28. Zdaj, če se pa postavimo zdaj v leto 2018, ne, takrat Janez Janša zmaga volitve, Lista Marjana Šarca je druga, potem, ko je jasno, da da Janez Janša ne more sestaviti vlade, se pride, Marjan Šarc formira ta blok petih strank, ki so takrat stvorile njegovo koalicijo, gre najprej do Nove Slovenije, z njimi sestavijo neko koalicijsko pogodbo, ki je potem Nova Slovenija ne sprejme in potem pač pridejo do nas in v tistem momentu pač nekak na tisti ne tako progresivni podlagi, ki so jo oni prinesli v DNSI-a, sestavimo vsaj nek dokument, ki je takrat odgovarjal temu, da lahko gremo v neko to sodelovanje z vlado, oziroma kakorkoli pač to imenujemo. Mogoče se bom čisto na to aktualno politiko vrnil malce kasneje, zdaj bi rad šel mogoče v to čisto ideološko nek razsek tega, kar pravzaprav Levica je. Ne? Zdaj, da mi razumemo Levico dan danes, oziroma to sfero strank, ki so v Evropi nekje združene pod European Left, recimo, moramo narediti eno ključno distinkcijo med tem, kaj so stranke, kaj so bile stranke stare levice, kaj so stranke nove levice, kakšna je njuna ideološka razlika, kje se razlikujejo v svojem delovanju. Ne? Zdaj, pod staro levico mi lahko pojmujemo, na primer, tako po eni strani pač celotno Sovjetsko zvezo, na drugi strani v tej
v tem mogoče malo bližjih krogih, lahko, v bližjih krajih lahko razumem, ne vem, italijanske komuniste v 70-ih, pa francosko partijo komunistov, ne, se pravi, to so neke masovne stranke, ki so v svojem bitu pač stranke belih moških, ki se aktualizirajo v političnem prostoru na neki podstavi delavskega boja. Zdaj za ton stare levice se nekako začne, lahko rečemo, ta prvi presek lahko naredimo v protestih 68. Neko tako v Jugoslaviji kot v ostalih državah, recimo temu Zahodne Evrope, pač nastane neko progresivno gibanje, ki zahteva nek prelom na tej levi progresivni sceni. Ne. Se pravi to, kako bo nova levica drugače razreševala neka, recimo, aktualna družbena vprašanja, kot so, ne vem, neki boji za enakopravnost spolov, identitetno politiko, določena neka socialna vprašanja, ki jih prej stara levica nekako ni mogla razrešiti. Obenem se pa pač tudi, če se popolnoma ekonomsko rečemo, pa se takrat stara levica bolj zateče v nek tržni socializem. To je na primer pač v Jugi je bila med 61 pa 68, lahko rečemo, da je bila ta faza tržnega socializma, ki pač efektivno ni uspela. Nadalje pač takrat stara levica nekako ni mogla razreševati nekih novih medrazrednih antagonizmov, ki so se takrat začeli dogajati, se pravi ta čist neka razredna struktura, delavec, kapitalist, takrat ni več bila tako jasno vidna, hkrati so pač nastajali neki podrazredi, ki so sicer v svoji osnovi še zmer v neki te ekonomski dihotomiji, ampak kljub temu so v svojih delovanjih nekako različne. Zdaj mogoče, če čist tako sistematično razdelam, pač avtori, ki nekako predstavljajo teoretsko podstat te nove levice, bi lahko rekli, ne vem, Rosa Luxemburg, Gramsci, Althusser, Marcuse, pa dan današnji recimo Piketty, Lebovic, tudi Simone de Beauvoir je tukaj pomembna. Če se zdaj mogoče pa čist na konkretno, se pravi na to, se pravi, kar piše v našemu programu demokratični socializem, ne, se pravi za neko fazo progresivne politike, ki je nekje med, recimo temu, med socializmom pa socialno demokracijo, ali pa recimo temu med komunizmom pa socialno demokracijo. Ne? Torej neka tista točka, kjer se stvar prelomi. Ne? Zdaj, sami neki te termini znotraj pod poglavi demokratičnega socializma so do neke mere pač podobni neki klasični marksistično-leninistični tradiciji, kljub temu pa obstajajo neke temeljne razlike. Ne. Zdaj sam demokratični socializem kot tak nima nujno revolucionarnega predznaka. Ne. Torej lahko govorimo do neke mere o nekem reformizmu, ampak lahko pa govorimo o revolucionarnih idejah, se pravi, ne govorimo samo o aktu revolucije, govorimo pa o nekih poseganjih v politični prostor, ki pa radikalno spremenijo družbo, ne nujno z nekim konkretnim dejanjem. Ne. Zelo pomembne stvari, ki jih zagovarja pač tako neka tradicija teoretskega demokratičnega socializma in pa pač tudi stranka Levica kot je, pomembni elementi so ekonomska demokracija, delavsko soupravljanje podjetij, torej tle govorimo o nekih manj grobih posegih v trg, govorimo o lahko določeni meri nekega demokratičnega planiranja na ravni države, ne govorimo pa o eliminaciji popolnoma, v tej fazi še ne, no, v tej fazi še ne govorimo o eliminaciji trga, pač to je neka nadaljna faza, lahko pa se pravi, tle imamo neke elemente keynesijanske ekonomske politike, nekateri so pa pač tudi malo bolj socialistične ekonomske politike. Se pravi, lahko bi temu, ne vem, čisto teoretsko rekel tudi radikalni keynesijanizem, pa mislim, da tle ne bi bilo hudih težav. Zdaj pač pomembni nastavki, ki iz tega izhajajo ven, pa če sem konkreten za
za današnji politični prostor, kaj to pomeni. Ne, pač to seveda pomeni dostopno javno zdravstvo, dostopno javno šolstvo, dekomodifikacija ljudi, nekaterih dobrin in kapitala, se pravi, da se to poblagovljanje, na kateremu smo pričali v zadnjih, zelo intenzivno v zadnjih 30 letih, da se s tem preneha, pa mislim, ko čisto konkretno, pač epidemija naprimer je dobro pokazala, kako smo, kako so tudi same človeške izkušnje postale del blaga, ne, trga. Kapitalizem nadzora nas je praktično prepredil v tej epidemiji do totala, ne, če govorimo pač o spletu in o tem in o kakih drugih stvarih. Zdaj, potem nadalje lahko govorimo, ne vem, o svobodni kulturi in tukaj mislim, da tle je pomembno nasloviti, da je tukaj pri neki tej tradiciji, ki jo poskušamo mi gojiti, je večje, če primerjam z nekim bolj klasičnim marksizmom ali pa leninizmom, je pač večja funkcija posameznikove individualne svobode, ne? Kot naprimer pri Stalinu ali pa pri Leninu. Ne? Zdaj, da konkretno mogoče se malo govorim, kar mi je tudi Žiga sugeriral, da govorim o nekih vrednotah, ki jih pač mi temeljno zagovarjamo. Ne? Če jih probam res strniti v neke termine, bi rekel, pač po eni strani absolutno kolektivizem je za nas absolutna vrednota, pa pač ga pojmujemo, kakor si ga želimo, solidarnost, decentralizacija, delo kot vrednota, skupnostna lastnina kot vrednota družbe in ne kot manko družbe, okolje kot vrednota in pa seveda pač tudi mir kot vrednota, ki ga moramo pač nujno razumeti v tem današnjem svetu. Zdaj, če se premaknem nekako na naslednjo fazo te moje uvodne predstavitve, bi rad zdaj naredil ta preskok iz makro zgodovinske ravni na čisto mikro, se pravi, kako, s kakimi programskimi predlogi levica posega v politični prostor do družbene skupine, kot smo mladi. Ne? Oziroma pač jaz bom tukaj naredil eno usporednico med tem, da te tri temeljne točke, ki jih bom predstavil, so dobre za družbo, prvenstveno za mlade, ampak seveda so pač nujne tudi za celotno družbo. Tle bom govoril o prekarizaciji, o stanovanjski politiki pa o okolju, ter potem nadalje še posebej o recimo študentski politiki kot neki manifestaciji, ki pa res velja samo za mlade. Ne. Torej pač na trgu, ne, spravo govorimo o prekarizaciji kot o res nekem akutnem problemu, ki ga doživljamo zdaj v 21. stoletju, se lahko ukvarjamo, ne vem, seveda je treba pač povečati minimalno urno postavko, treba je doseči, da je delo zopet pač cenjeno. Treba je pač eliminirati možnost, da imajo zaposlovalci oziroma pač kapital, da ima možnost vzpostavljanja pogodb, ki so pač do neke mere pač z nefiksnimi delovnimi pogoji, potem če se premakne na stanovanjsko politiko, pač ki je za mlade, pač zopet neka izjemno pomembna tematika, o kateri se pač v tej državi pogovarjamo tako zelo pavšalno, pa nekako je ne izpolnjujemo, se pravi tukaj so neki trije potrebni ukrepi, ki bom pač tukaj izpostavil, so izgradnja stanovanjskega fonda, regulacija najemnega trga, to je sploh za trg stanovanj v Ljubljani izjemno pomembno, in pa tudi osmišljanje stanovanjskih zadrug. Ne? Torej, zadružništvo na splošno je nek temeljni vzvod, ki ga pač moramo v Sloveniji oziroma pač v državi razmisliti, kot kako bi ga bolj smotrno promovirali, kako bi olajšali vzpostavitev zadrug na tem trgu, s tem pač, ko zagotovimo neko delovsko participacijo, lahko do neke mere pač tudi omejimo trg kot tak. Ne? In pa potem seveda okolje, sprav, če tukaj govorimo še o okolju, ne, gre za neko pač, nek, ki bi temu rekel, levi boj v 21. stoletju pač znova. Ne. Torej, prehod v neko brezoglično družbo, boj za neko to zdravo okolje, čisto na neki lokalni ravni, kot naprimer pač v Anhovem, s tem se ogromno ukvarjamo v zadnje čase, pač to so neke te temeljne celice, ki jih pač moramo v Sloveniji pozdraviti in pač iti
v neko okoljsko transformacijo, ki pa bo pač tudi do neke mere ekonomsko vzdržna, kar pa v bistvu je popolnoma mogoče. Če nadalje mogoče se dotaknem študentarije, torej na področju študentske politike kot nekega ultimativnega presečišča mladih, se pač v politični prostor nekako posegamo s tem, pač temeljni stavek je recimo povečanje pač pravic delavcev študentov, hkrati tudi povečanje minimalne urne postavke in neka zagotovitev tega, da je študentsko delo samo, recimo temu, kot neka dobrina, ki je komplementarna, oziroma neko delo, ki je komplementarno, ne pa nekaj, kar ti rabiš pod nujno, da preživiš. Ok, zdaj bi se mogoče še nadalje malo glede na to, da smo pač tukaj v kontekstu Zveze borcev, bi se mogoče malo dotaknil tega, kako se pač kako se mi zdi, da so naprimer temeljne vrednote zveze, ki jih jaz pač razumem predvsem pod upor, solidarnost in tovarištvo, se mi po moji osebni oceni zdi, da je za člana levice to in predpostavka za to, da si ti sploh pač v naši stranki tako ideološko na liniji, če lahko tako rečem, ne. Zdi se mi, tukaj zdaj moč malo bolj osebno govorim, da pač kako bi odnos neke politične stranke do zveze mogel izgledati tako, da pač zveza maksimalno avtonomna od nekega delovanja neke politične ali pa vseh političnih strank, seveda pa to ne pomeni, da se zveza in politične stranke ne moramo povezovati v momentu, ko pač imamo skupne vsebine javnih politik, ne. Mislim, da je pomembno, jaz osebno spet zvezo vidim kot nek temeljni, lahko temu rečem, temeljni ideološki aparat na levi, ki ga pač imamo. Mislim, da tudi na levi sredini, če rečemo, edina predpostavka, s katero se vse leve stranke pa apsolutno strinjamo, je pa odnos do zveze in pač negovanje vrednot narodno-osvobodilne borbe in pa seveda tudi pač z nek boj proti zgodovinskemu revizionizmu, ki ga pač predvsem ta vlada res poskuša intenzivno izvajati. In prav mogoče na tem mestu bi jaz se premaknil se v zadnjo točko te moje uvodne razprave, pa bi rekel nekako takole. Ta vlada se mi po moji skromni oceni zdi, da dela vse, da bi izničila po eni strani tako vse, kar je doseglo partizansko gibanje med drugo svetovno vojno, vse, kar smo dosegli pač v Jugoslaviji in vse, kar smo z nekim delavskim bojem si priborili v zadnjih, s tem, da tle v svojini govorim kot o ljudeh, ne kot o stranki, priborili pač v prejšnjem stoletju. Zato pač mislim, da je to delovanje na sferi te neke progresivnega pola, če ga lahko tako imenujem, mora biti pač nujno v teh časih povezano do te mere, da se zavedamo, kdo stoji nasproti nam, da se zavedamo, kaj želi nasprotnik, sovražnik storiti s tem, kar smo delali v zadnjih recimo 80 let in da se pač temu aktivno zoprstavimo, ja, v trenutni fazi pač nekako tako, kakor delamo, ampak potem, ko bo pa pač enkrat prišlo do tega, pa pač moramo pač to vlado čimprej odstraniti z oblasti. Na tem mestu bi mogoče naslovil še sodelovanje opozicije, ki mislim, da je v zadnje pol leta res vzorno, kljub marsikaterim razlikam, ki so med nami, smo se pač vsaj do te mere poenotili, da vemo, da to, kar se trenutno gaja, da je to edini cilj, ki ga pač moramo v bližnji prihodnosti izvesti. Vsi medstrankarski boji in vse, kar se pač
bo zgodilo vse, kar se je nekoč dogajalo, pač zauzame drugi plan, s tem se bomo pač ukvarjali potem, ko te vlade več ne bo. Zdaj, jaz mislim, da sem bil dovolj kratek, nisem želel biti na začetku predolg, da ne bi bil to nek moj monoton govor, no? Tako da Žiga, izvoli. Hvala, Lenar, za to uvodno predstavitev. Zdaj pa kar povabim vse poslušalce, da se priglasijo k besedi. Zgoraj imate enega človečka, Kamaha, če se grešte z miško 6, imate možnost dvigniti roko. Dvignete roko, pa vas bom poklical, da nam en čez drugega govorim. Tako da, dobro, če ni nobenih drugih vprašanj, pa bom pa jaz kar kakšno svojo postavo, pa se ostali upam, da boste kaj spomnili. Zdaj, najprej me zanima, a je Levica domoljubna stranka? Oziroma. Mikrofon. Ja, oprosti. Zdaj, jaz bi rekel, da je domoljubje neka beseda, ki je ena od najbolj, kako bi temu rekel, ena od najbolj pogrešno uporabljenih v slovenskem političnem prostoru. Ne? Mislim, to besedo je desnica kot politični pol že neštetokrat zlorabila in jo zlorabila praktično na dnevni ravni. Jaz bi seveda, jaz mislim, da tako, tako bom rekel, z vsem tem, kar je, kar so neki zgodovinski predhodniki Levice na tak ali drugačen način dosegli, smo svojimi dejanji pokazali, da smo domoljubni, medtem ko drugi govorijo o tem, da so domoljubni. In seveda je domoljubna stranka v najširšem pomenu te besede. Ne zgolj v češčenju nekih praznih besed in v češčenju nekih, kako bi temu rekel, pražnih idolov, ampak mislim, domoljubje mislim, da predvsem treba pokazati v realnosti, v dejanjih, ne pa po Twitterju in tako naprej. Bom zdaj jaz postavil še eno vprašanje našemu gostu, drugače pa vsi vabljeni, da se vključite v razpravo, ne, to je tematsko pogovorni večer. Predstavljajte si, da smo v eni sobi, da se malo pogovarjamo. Čeprav smo pač prek interneta, na žalost. Pa bi jaz našega ciljnega gosta vprašal, kaj je vaše mnenje stranke o narodni suverenosti in kako to razumete? Ja, zdaj tle bi jaz spet malo zgodovinskih paralel potegnil, ampak za začetek bi jaz rekel, da je narodna suverenost, bom tako zelo nakratko povedal, jaz mislim, da je narodna suverenost kapaciteta neke skupine ljudi, da prosto razpolaga z oziroma s proizvodnimi faktori na neki zaokroženi celoti. Ne? In zdaj, če potegnem to zgodovinsko paralelo, bi pa jaz tako rekel, ne? Zdaj, če smo narodno suvereni šele po letu 1991, a nismo bili bolj avtonomni, ko je bila družbena lastnina, ali smo bolj avtonomni zdaj, ko je pač tuji kapital, ko so vlade v pretvezi po tranziciji razprodajale ekonomski, oziroma celotni naš, recimo temu nacionalni kapital nekim najprej neki nacionalni buržoaziji, ki niti ni bila izgrajena in pa potem nadalje neki kompradorski buržoaziji in pač nadalje pač nekim tujim kapitalskim trgom, ki so pač ja najprej bili Evropska unija oziroma nek zahodni kapital, zdaj pa pač lahko vidimo tudi vzhodni kapital. Nekako lomasti po celi državi, zato pač bi jaz rekel, da je narodna suverenost nujna, ampak pri tem moramo pač poimenovati pač narod to, kar je, in pač narod je ljudstvo in narod je pač so pač delavci in ko bodo pač delavci imeli neko avtonomnost razpolagati z svojimi in ekonomskimi sredstvi in z neko
z neko genezo, tako kulture in vsega skupaj, potem pa ča, potem pridemo do tega, da je suverena. Imam do tega afirmativno pozicijo, ampak moram pa reči, da se mi zdi, da pač v zadnjih 30 letih, pač, če tudi smo pač deklarativno suvereni ali pa avtonomni, se pač to efektivno, mislim, smo efektivno to zgubili v zadnjih 30 letih. Tako. Hvala za odgovor. Jaz pa mislim, da ima Martin eno vprašanje zdaj. Pa imam? Ja. Pravzaprav nisem dvignil roke, da imam vprašanje, ampak vsem lahko tudi kaj vprašam. Ni nobena težava, ampak to zdaj že pač jaz kot predstavnik Zveze borcev, ne. Ali pa bom najprej tako začel, ko smo govorili o domoljubju. Kaj je domoljubje, ki je en tak lep Samuela Johnsona že iz 17. stoletja. Domoljubje je tudi zadnje zatočišče največjih podležev. Pol, ker nimaš kaj izgubiti več, ko vse pokradeš, pol se pa zgovarjaš na domoljubje. In to recimo je to, kar delajo pri nas desne stranke, ne. Med drugim, poleg potvarjanja zgodovine, zaširjanja sovraštva, njihova pač povezovalna vez, da povezuje svoje volice, je itak ustvarjanje sovraštva, za kar tudi zlorabljajo zgodovino posebej, ne sa posebej zgodovino narodno-osvobodilnega boja, ne. In čisto tako, no, za levico kot stranko je čisto vprašanje zdaj moje, ne, koliko je potem, glede na to, da so vrednote, tiste, ki jih zagovarja Zveza borcev, od tega resničnega domoljubja, narodne samostojnosti, narod si bo pisal sodbo sam, tovarištva, solidarnosti, enakopravnosti, pravice za vse, pravice za ženske, ne, nazadnje ženska mi je dala pravice, tudi narodno osvobodilna borba. In vse te pravice, ki se danes teptajo, hoče uničiti, Zveza borcev še vedno zagovarja in jih bo zagovarjala. Tudi trenutno se imenuje Zveza borcev za vrednote NOB, mogoče se bo tudi preimenovala v kako Zvezo antifašistov v bodoče, ampak to pustimo to, no. Skratka, glede na to, da so stranke, vrednote stranke Levica ali pa vrednote, ki jih je uvarja Zveza borcev, približno enake, ne. Ali bi bila stranka Levica pripravljena na kako sodelovanje z Zvezo borcev, predvsem tudi glede tega, no, da bi bila Zveza borcev zainteresirana, da najde nekega partnerja, neko politično stranko, z katerim bi se skupaj borila proti potvarjanju in zlorabi zgodovine v politične namene, ne. Ko vsi pravijo, zgodovinari morate nekaj narediti, zgodovinari morate nekaj narediti, ne. Politika plačuje ne samo zgodovinarje, razne pisune politike, tretje razredne osnovnošolce, ne vem kaj, da potvarjajo zgodovine. No, in to je stvar pač politike, da to odnos do lastne zgodovine tudi postavi na svoje mesto, da prepreči to pluvanje po lastni zgodovini. Mislim, to je znak kulturne zaostalosti naroda, da pluva po lastni zgodovini. Ok, ja, mislim, da razumem. Ja, zdaj bom na začetku z enim stavkom. Levica je na vseh ravneh pripravljena sodelovati z Zvezo borcev. Pika, zdaj pa nadalje. Jaz mislim, da temeljna institucija, ki jo mora politika in s tem Levica zapopast, je celoten resor izobraževanja, se pravi celoten resor šolstva. Jaz mislim, da je treba prekiniti s tem nekim linearnim poučevanjem zgodovine, kjer narodno osvobodilni boj tako v osnovni kot v srednji šoli na koncu vedno izpade zaradi preobsežne snovi zaradi predosledne stovim, potem pač na konc, ko je konec zadnjega šolskega leta, pač izpade ven in cela druga svetovna vojna in celotno NOB in celotno obdobje pač Jugoslavije. Ne. Jaz mislim, da moramo pač mi to sistemsko tako rešiti, da je to pač primarna naloga slovenskega javnega šolstva, mora biti
poučevati zgodovino 20. stoletja kot mogoče celo samostojni predmet ali pa kot nek širši del zgodovine, ki pa pač ima vsaj eno leto poudarek samo recimo na letih 18 naprej. In tle mislim, da je temeljna strukturna stvar, ki jo pač moramo tej v državi zapopasti. In to je pač celotna prenova, oziroma celotna prenova neke kurikuluma javnega šolstva, kjer se pač poda poudarek na NOB in vse, kar je potem prišlo, ker je tudi izjemno važno v celotnem kontekstu razumeti. Zdaj, absolutno je treba sprejeti že ti zakon, ki prepoveduje svastiko, prepoveduje kakršnekoli nacifasistične elemente, absolutno. Mogel bi ga sprejeti že 15 let nazaj. Ne, mogel bi ga sprejeti. Ne. Tako da, mislim, to so neke te temeljne. Kar se pa tiče nekih nadaljnjih javno-političnih pobud ali pa kaj, je pa mislim, da smo se mi predvsem v zadnjih dveh letih formirali, pa kot treh letih pač formirali kot nekdo, ki je vedno pripravljen pač poslušati zvezo, ji mogoče kdaj tudi drug drugemu svetovati, ne, na vse zadnje pač tudi neke zakone pač težko razumeti, pa mi tudi mogoče to, da kdaj entiramo, smo pač to mogoče na ljubljanski ravni tudi že kdaj poskušali, pa že kdaj naredili kakšen preboj tukaj. Se pravi, pač neka vzajemna pomoč tukaj je, mislim, da je izjemno pomembna. Kakor sem pa že prej rekel, ne verjamem pa da bi mogla Levica do kakršne koli mere biti edina stranka, ki jo zveza obrajta, če lahko temu tako rečem. Absolutno ne. Jaz mislim, da je, kot sem prej rekel, zveza kot institucija je tista temeljna ideološka podstat, ki mislim, da druži vse stranke, ki so kukor deklarativno levo od sredine. Mislim, jaz se zdaj spomnim, na primer, pogreba častnega predsednika Stanovnika, kako se Aleksandra Pivec pa Zdravko Počivalšek krinila v prvo vrsto. Mislim, to je bilo fascinantno. Dva tedna potem sta pa podpisala koalicijsko pogodbo z Janezom Janšo. Ne? Tako da tle bi mogoče se naslovil to. Mora pa pač zveza tudi malo zamejiti tam nekje na sredini. Pač, lejte, to tiste stranke, ki so stranke sredine, pač niso noben zagovornik, pa zdaj res govorimo o sredinskih strankah, kot so pač, vem, SMC, konc koncev, tudi Desus. Pač to niso stranke, ki karkoli zagovarjajo vrednote, ampak so stranke, ki so omogočile fašizem že v 30-ih. Ne? Pač mi ne smemo pozabiti, da je pač Hitler prišel na oblast podporo liberalcev. Ne? Pač centrum jih je podprl takrat 33-ga Hitlerjevo vlado. Pač neke zgodovinske refleksije si ne moramo misliti, da se po Sloveniji to ne dogaja. Se identično dogaja. Ne? Tako da seveda še enkrat počrtal vedno pripravljeni na kakršne koli sodelovanje zvezo. Mislim, da smo to res v zadnjih letih, smo to res spravili na neko višjo raven. Govorim tako na centralnem, se pravim, tudi na tem makropodročju, kot pa seveda tudi na mikropodročjih, ker so to pomembne reči. Mislim, da popis spomenikov mora biti tudi ena od naslednjih in pa varstvo spomenikov mora pač država, na primer, izdatno financirati. To je, mislim, neka stvar, ki jo tudi moramo nasloviti. In pa seveda, mislim, konc koncu, pa se bo mogoče malo populistično sliša, ampak dajmo malo več financiranja zagotoviti za zvezo. Ne? Absolutno. Ne? Sej, mimo grede, 6000 spomenikov je popisanih že, ne? Malo več financiranja za Zvezo borcev, ne? Kdo recimo je ustanovil ti študijski center za narodno spravo, ne? Ja, stranka SDS, ne? Tudi na tej strani bi se lahko so ideje, da se ustanovi nek podoben inštitut, skratka, ja. Več to, da politika stranke se je kot rečeno, tudi, koliko sem tudi jaz, mislim, kot je bilo že prej rečeno, ne, mi Zveza borcev bi sodelovali za vsako stranko, ki podpira vrednote NOB. Ne. Ampak ja, no, da se to potem, to sodelovanje tudi nekako dobi potem neke konkretne rezultate, vključno z omenjeno podporo zakona o prepovedi nacističnih in fašističnih
simbolov. En tak čist konkreten primer je bil to, ki nažalost se ni izpeljal do konca. Hvala obima za to. Se popolno strinjam. Ja. Pa bi jaz zdaj tle nekaj vprašal, ker sem dobil odlično istočnico, za zelo en konkreten primer, glede na to, da je Lenart sekretar Levice Ljubljana. Pri zalogu, specifično pri izhodišču za pot na Devni vrh, stoji spomenik kongresu SKOJ, ki je potekal v samem gozdu na Devnem vrhu. Ta spomenik je v zlostavnem stanju, pač zaraščen, zdaj, sam beton, mislim, je verjetno popokal zaradi zime, dvom, da je komu se dal to sploh vandalizirati na tistem koncu. V glavnem, glede na to, da to ne spada ta spomenik pod nas, bi se nekako pričakvalo od Levice oziroma od mesta Ljubljana, da to obnovijo. Ne? Bo se kaj na tem naredil? Mi smo imeli pravzaprav, glede točno te tematike, smo imeli v tem času med eno pa drugo COVID fazo, smo imeli en sestanek na Ljubljanski zvezi in smo se mi ponudili, da vzamemo kakšen spomenik pod lastno varstvo in ga, in ga, in ga kom reko, ohranjamo pri, pri življenju. Tako da v bistvu mi smo nekako v tej fazi, tle blizu stranke je en spomenik, ampak nismo čist sigurni, kako je zlašniško, kdo je lastnik tega. Tako da mislim, mi smo absolutno pripravljeni in smo to tudi že podali, da bi pomagali bodi si pri čiščenju, bodi si pri vzdrževanju nekaterih dotrajanih spomenikov, ampak nekako nismo prišli dlje od tega. Tako da zdaj za ta konkreten spomenik v momentu, mislim, jaz se lahko poznanimam, kdo je lastnik tega in če se vse... Če je vse legalno, da mi to popucamo in da zrihtamo, je to dejansko neka stvar, ki bi zelo radi participirali pravzaprav. No, tako da mi smo tle že bili pripravljeni pomagati, pa nekako ni bilo odziva nazaj. Mi smo tudi prosili, da bi mogoče naredili, da bi nam dali pač karkoli, kakšne so pač potrebe, pa bi mi tukaj pa nekako takrat se mi, mogoče ne, da ne bom delal krivice, ne da ni bilo odziva, ampak je potem takoj prišel oktober, pa pač ta drugi val korone, ampak pa smo pa vsi šli spet v stanovanje, ampak absolutno je to ena od stvari, kateri smo pripravljeni pomagati, tako da smo na vezi glede tega, absolutno. Na koga ste se takrat obrnili? Mi smo takrat imeli sestanek tele na centralni Ljubljanski, ne, in smo takrat sem jaz tudi prišel točno s pobudo, v bistvu, da bi imeli nek spomenik v našem varstvu, kaj vem, da neka društva ali pa mislim, da tudi drugi stranki imajo kakšen spomenik, za katerega poskrbijo in smo mi pač pripravljeno za to, pa nekako ni bil takrat, mogoče niso bili pripravljeni, da dati nam feedback, tako da mi smo na to in kadrovsko in mindset imamo popolnoma, tako da evo, to pa lahko zadam obljubo, da se bomo tukaj aktivirali. Jaz pa lahko rečem za mladinsko organizacijo, da vam bomo pa povedali, kje je vaša pomoč potrebna, ko se bomo organizirali. Moj kontakt imaš in na to z veseljem, res največjim veseljem. Ej, Žigar, če sam dodam, no, kar se tiče spomenikov, kot rečeno, 6000 jih je v Sloveniji celotni, ne. Vsak potrebuje vzdrževanje, če ne propade. Ne? In tukaj je seveda čisto vsaka pomoč, če se kdo loti v dogovoru z lastnikom, če se loti kdo, če prevzame skrb za kjerkoli spomenik, eno bi, seveda je vsaka taka pomoč izjemno dobrodošla in upajmo, da bo kaj, no, da bo čim več tega. Jaz bom tako rekel, mi imamo ljudi, ki smo pripravljeni to delati, tako da se organiziramo, no? Se bomo organizirali v prihodnjih tednih. Dobro. Kaj pa Aljaž? Edino tako vprašanje, ki me malo pride na hitro, no?
mogoče spet ja, ni povezan z eno beno, ampak specifično bolj to na direktno demokracijo, pa tak, bolj v tej smeri. Recimo, kaj je recimo pogled levice, ampak ne sam valjda na cilj, ampak tako, to je, to mi je jasno, ampak bolj tako konkretno recimo, kaj se recimo v zadnjih nekaj letih bilo narejenega v temu stilu, če pač slučajno je to v vezi tukaj. Evo sem Newton. Ok, zdaj, to neko direktno demokracijo obstaja več sfer tega. Ne? Se najprej dotaknu lokalne sfere. Ne? Torej, recimo, dajmo temu reči, pač participativni proračun je neka osrednja kategorija direktne demokracije na lokalni ravni, s katero pač poskušamo operirati. Ne? Zdaj, participativni proračun je bil v nekaterih občinah že uveden. Konkretno so bile to občine, ki jih niso obsega, kakor konkretno Ljubljana, če lahko o tem govorim. Ampak, če pa bom na konkretnem primeru Ljubljane povedal, kako naj bi po naše pač zgledala neka direktna demokracija ali pa dajmo temu reči participativni proračun. Ne, Ljubljana je razdeljena na 17 četrti, na 17 četrtni skupnosti in mislimo, da bi vsaka četrtna skupnost lahko bila odgovorna za, da bi vsaki četrtni skupnosti imeli neko, recimo temu volitve za izbore, no, ampak neko izbiranje nekih projektov, ki želijo, da se v četrtni skupnosti zgradijo ali pa da se obnovijo, dodelajo. Lahko govorimo čisto o nekih mikroprojektih, kot je, ne vem, karikiram postavitev stop znaka ali pa lahko govorimo o nekih širših projektih za neko četrtno skupnost, ki bi jo pač občani želeli imeti. Torej, to je čest na tej neki mikroravni, gre pač tukaj za poseganje direktno demokracijo z uvedbo participativnega proračuna. Zdaj, če si iskreno, pač tako večini županov v državi pač tolih ne odgovarja najbolj, zdaj zakaj ne odgovarja, se to ne bom spuščal, ampak tle so pač in kapitalski in neki osebni razlogi za to. Na ravni državnih podjetij bi rekel tako, da je pač potrebno, na primer konkretno v SDH je treba pač popolnoma raztrančirati to upravo, kjer pač so predstavniki vlade noter, pač mi moramo noter zagotoviti predstavnike delavcev, zagotoviti moramo predstavnike okoljevarstvenih organizacij, kar bo pač tudi, to je tudi ena osrednja točka, ne, se pravi, da se tudi okoljevarstvene organizacije in predstavniki lokalnega okolja, v katerem je neko podjetje ali pa neka institucija, da se tudi vključijo v sam proces odločanja o bodi se o distribuciji nekega kapitala, bodi se o nekem upravljanju z nekimi produkcijskimi sredstvi, bodi si pač z upravljanjem neke entitete. Potem naslednja pomembna situacija je pa tukaj, oziroma naslednja pomemben, ki ga tukaj lahko potencialno imamo, je pa zadružništvo, kot sem ga že prej omenil. Ne? V Sloveniji, na primer, je konkretno tradicija nekih teh zadrug, ki so sicer bile, lahko rečemo, ki se tudi koncept zadružniška nekako izhaja iz neke katoliške tradicije, ampak na vse zadnje je to nek koncept, ki bi ga bilo treba osmisliti tudi na ravni države. Ne? Zdaj pač mi imamo v zakonu je opcija za to, da se zadružništvo uvede, ampak mislim, da mora država oziroma vlada kot osrednja izvršna oblast začeti s tem, da se začne promovirati, da se začne subvencionirati mogoče celo nastanke zadrug v bistvu v bilo kateri panogi. Prav tako bi bilo, ne vem, važno, na tak način bi se važno demokratiziral nek proces znotraj nekih bodi si državnih, bodi si nekaterih večjih nedržavnih podjetij. Ne. Tako da rečemo, da so to tri osrednji elementi, se pravi na lokalni ravni participativni proračun, na neki makrodržavni ravni v uprave podjetij, torej predstavniki dela in predstavniki okoljevarstvenih organizacij in pa seveda zadružništvo kot nek širši celostni koncept, ki lahko povezuje tako mikro kot makro raven. Hvala za vprašanje in izčrpen odgovor. Zdaj pa jaz našega gosta vprašal, glede na to, da mi smo vse veteranska organizacija,
Kakšno je vaše mnenje o vojski oziroma o financiranju državne obrambe, varnosti v državi? Kakšno je tudi vaše mnenje na splošno o graditvi splošne ljudske odpornosti in tako dalje? O vojski bom celo rekel, sem pričakoval vprašanje o vojski in ga pozdravljam, ker je bilo to v zadnjih mesecih kar aktualno. Levica je za to, da ima Slovenija vojsko, ki ostaja znotraj svojih meja. Mislim, da sem tle nečist dobesedno citiral tudi Kučana, kaj to na Dražbo Šahlani v eni izjavi dal. Torej, slovenska vojska mora biti pač prvenstveno tukaj zato, da brani domovine lastne države, ne pa zato, da se na misijah NATO bodi si pač zapravlja nek državni kapital, neke, nabavlja neke oklepnike in na tak in drugačen način služi internacionalnemu vojaškemu konglomeratu, ampak mora biti pač tukaj zato, da služi prvenstveno domovini, če lahko rečem. Kar se tiče splošne ljudske obrambe, mi smo izjemno, mislim, da sicer programsko ne, tako da tle bom rekel, da je to moje mnenje, smo izjemno odprti za to, da se neka v neki te civilni sferi naredi neka ljudska obramba, tako ker je včasih že neki nastavki za to so že bili v praksi v prejšnji državi in se s tem absolutno strinjamo. Če se pa mogoče čisto na koncu dotaknem še tistim, kar sem začel, ne, sprav, mi moramo poskrbeti najprej za svoje vojake, zato da bodo ti primerno obuti, primerno oblečeni, primerno, če hočete, tudi oboroženi. Ne potrebujemo pa kupovati oklepnih vozil, ki niso niti primerna za teren v naši državi, ki so primerna samo za to, da se pač mečemo denar za staro železo zveze NATO in na tak ali drugačen način Amerike. Konkretno sploh pa se mi zdi, da obsežne investicije v vojsko niso primerne v času COVID krize, ampak so mogoče za kakšne druge čase, ker na vse zadnje pač na virus ne moramo streljati z metki. Ne. Lahko ga pa preletamo z letalja, ne? Lahko. Ja. Lahko ga preletamo, ja. A bi podpiral, da se v srednje šole uvede nek pouk, neke osnovne obrambe, sklapanje, razklapanje pušaka, metanje ročne bombe in podobne stvari? Spet tle bom osebno govoril, mislim, da nimam tako izrazitega stališča do tega. Meni se zdi neka nenujna militarizacija družbe je načeloma ne podpiram in se mi ne zdi nujna, da našo mladino na kakršen koli način s tem utrujamo, lahko bi pa recimo temu uvedli neke programe znotraj slovenske vojske, ki bi mladini na mal bolj strukturiran način zagotavljali neka recimo temu ali usposabljanja ali pa nekaj, ampak sigurno pa ne v sferi obveznega, bolj v sferi variabilnega. Mislim, to, kar omenjaš, že obstaja za mladino od 15. do 18. in 18. do 20. leta. Ja, se zavedam, ampak mislim, zdaj čisto osebno, pač s tem nimam izkušen, imam pa ljudi, ki so bili tam in načeloma sem večkrat od njih slišal, da gre tukaj samo za neke hude ideološke pač za ideološke kategorije, ki se pač zelo perfidno ucepljajo pač v zelo dovzetne najstnike in najstnice, tako da jaz bi bil zelo pazljiv pri tem, kaj tukaj delamo, predvsem iz tega čist javno-političnega vidika, ker pač moramo reči, slovenska vojska je politično odvisna organizacija in to je politično odvisna organizacija od tiste druge strani, torej jaz mislim, da tudi tle bi mogli v neko čisto ideološko prenovo, mislim, tle smo imeli, vse je bilo dva tedna nazaj, en teden nazaj, kako pač dotični veljaki bolj desnih strank pač kako ideološko usmerjajo vojake in kako ideološko usmerjajo bodoče častnike. Tako da mislim, da moramo najprej rešiti ta
čist ta problem, da bomo lahko potem razmišljali o tem, kaj nadalje narediti z neko strukturo vojske v tem kontekstu. Še na to temo, kakor jaz vas razumem, ste seveda proti članstvu NATO paktu, drži? Nisem čisto samo zadnji del ujel, ampak mislim, da vem, kaj si vprašal, če smo proti članstvu v NATO. Tukaj bom samo ja rekel in ne bom nadalje. Kako bi pa, se pravi, izstop iz NATO pakta, kako bi pa vi to sicer neko kolektivno, recimo temu varnost, ki nam naj bi jo NATO ponujil, nadomestili v primeru izstopa iz NATO pakta? Bi se odločili za neutralnost, za drugo vojaško zavezništvo, za kakšno tretjo varianto? Prosim. Zdaj, mi moramo narediti en korak nazaj in se zavedati, da je NATO ne toliko vojaška institucija, kakor je to institucija, kakor je to ekonomska in kulturna institucija. Ne? Torej, meni se zdi, da bi mi, mislim, pustimo tle vojsko strani, ampak mislim, že z neko diverzifikacijo slovenske diplomacije, z nekim širšim uvidom v svet se lahko mi popolnoma ob tem, koliko velika država smo, ob tem, koliko ljudi nas tukaj živi, se lahko mislim, da mi na tej čist neki primarno diplomatski ravni popolnoma brez težav umestimo v prostor, brez da smo v zvezi NATO. Nadalje pa, mislim, vse tle lahko čist zdravo razumsko pogledamo na situacijo. Avstrija ni v NATO, ne? Mislim, pa se mislim, da tam nič ogrožujočega ne dogaja. Sploh pa mi tle res moramo še enkrat bi naslovil to, da moramo govoriti tukaj predvsem kot o ekonomski in da je v bistvu tle neka zagotavljanje neke varnosti, res samo neka deklarativna kategorija, s katero pač svetovni narodni politični razred operira. No. Dobro, pa bi v bistvu vi zagovarjate varianto neutralnosti? Ne? Ja. Dobro, hvala. Aljaž Gračner, mislim, da ima vprašanje. Deno. Kaj naj povem? Kaj je vprašanje? Kaj naj vprašanje? Lahko, mislim. Da bi marsikaj rekel na glede migrantov, pa še česa, pa rajš ne bom. Bi po mojem predolg trajal, pa še skup ne bi prišli. Glede vojske tudi, pa še kaj taga, tudi prepoved, rečmo, ki je bilo preomenjen prepoved nacističnih in fašističnih simbolov, ne. To, ja, zdaj v javnosti, da ti z nacistično zastavo prideš nekdaj fajn, ne. Je pa treba malo tudi gledati, ne, pa če gledam svojega vidika kot zbiratelj, imam tudi doma marsikero nacistično stvar, bom rekel, kako delovno knjižico ali pa kaj podobnega, pa tudi deluje razna, mislim, eno društvo deluje, kjer se oblečajo v nemške uniforme in pa se grejo, naprimer, s partizani streljati, to je, naprimer, kulturno-zgodovinsko društvo Triglav, in da bi zdaj na tiste nekdo poklical zdaj policijo, ne, oni so se pa v Nemce oblekli, ne, kak bi zdaj to šlo naprej, ne, prav to ni glih za Lenarta vprašanje, ne, ampak nasplošno, ne, vse. Tako da, to je tako, za predepertirati, no, vse skupaj. Znač pa, v Levici sem že marsi kaj slišal, tako da, ni kaj za dodat. Dobro, hvala, Aljaž. Pa bom pa jaz še malo naprej sprašal, pa upam, da se bojo naši ostali poslušalci še kaj spomnili. Mislim, da je ena roka dvignjena, vsaj meni ko kaže. Pa res. Jo, jaz imam roko, jo. No, kar povej, Izidor. Ja, jaz bi se navezal na to, kar je nekdo prej rekel, ne vem več točno kdo, da nam NATO nudi neko kobajagi zaščito. Prvo moramo vedeti, da je NATO, ne vem več kdaj, oziroma njegov generalni sekretar izjavil, da je slovenska vojska bolj neka obremenita oziroma neka odvečna stvar, zato ker pač ne gre za neko veliko vojsko, je slabo opremljena in tako naprej. Oni nas po moje vidijo bolj kot oviro.
kot kaj drugega, drugo pa mislim, moje osebno mnenje, da so nam vojaško bolj ogrožujoče so članice NATO pakta kot tiste, ki to niso. Ja, definitivno se tle strinja s tabo, Izidor, drugač, edina vrednost, ki jo imamo mi za NATO pakt, je logistika. Mi smo tle planirani, da bojo se čez valile kolone, vemo kam. Zdaj, lahko povemo, da je plan, da se gre iz Italije, Francije, čez nas, na rusko mejo. Iz Luke Koper. Pa iz Luke Koper. Če lahko je žiga, no? Seveda, kar vprače. Glej, ja, to sem bil kar nekaj časa v vojski. Edino, kar ima NATO pakt logistično za nas, prnih za logistično pomembnega, je Luka Koper čistnaš druzga. Ne? Ampak, kot je bilo že rečeno, ne? NATO pakt je ekonomsko-politična organizacija, ja. In kdo nas bo pa branil pred NATO paktom, če nas Italija napade? Tudi znotraj NATO pakta so bili konflikti, recimo grško-turški spor leta 75, dve članice NATO sta se napadli, ne? In kaj, ne? Nič, ne? Kako se bomo pa branili, če nas NATO napade? Se to vprašanje, če ga postaviš v vojski, je čisto bogokletno, ne? Ampak tako, da je treba v tej naši varnostni politiki, v varnostni strategiji Slovenije malo bolj razmisliti, kot razmišlja trenutna slovenska vojska, kasori s tistimi poveljniki, ki jih jaz poznam, to je ena banda kmetavzov, pa čistnač druzga. Ne? In to, kako in oni pač razmišljajo samo to trenutno, je celo poslanstvo slovenske vojske, samo kako zadovoljiti to, kar jim politika nalaga, ne? Ki jim nalaga te misije, NATO misije, une NATO misije, NATO misije. Pošteno povedano, za obrambo slovenskega ozemlja se ne ukvarja pravzaprav v slovenski vojski trenutno nihče. Ne? Pa da ne, da smo tlele neki proti obrambi, ne? Kot se je včasih reklo, obramba domovine je človekova dolžnost, pravica in čast. In če smo napadeni, se moramo braniti, koliko smo se že mnogokrat v zgodovini. Ne? Ampak, če bo levica, se dejansko, če bi se postavila, da je slovenska vojska namenjena dejansko obrambi domovine, ne pa služenju nekih tujih interesov, mislim, to je več kot odlično. Ne? Jaz bi tle še dodal, da glih ena NATO članica, naša ljuba soseda Hrvaška, ima dobesedno pretenzije po našem teritoriju, Mačarska pa malo bolj v celofan zavite. Ne? Ja, tudi Italija. In Italija. Dobro, oni so kao pomirjeni zdaj. Lenar, če bo kaj komentiral zdaj? Jaz se v bistvu popolnoma strinjam s tem in zadnjo tvojo in zadnjo intervencijo, dr. Premka. Dobro, pa jaz še dal moje vprašanje o Ljubljani. Specifično, zdaj je bila nedavno ena objava na vaši Facebook strani, da mesto hoče porušiti stolp od skakalnice v Mostecu. Zakaj je to nek sploh problem? Konkretno sem videl, ja, da sem videl to objavo, nisem jaz napisal, sem jo pa videl. Zdaj, tle gre za nek simbol pravzaprav, ne toliko za neko nujno uporabnost tega objekta v nekem, da ima neko uporabnost za neko vsakodnevno življenje, gre za neke simbole, ki v resnici nikomor ne škodijo, pomeni, da Ljubljana v nekem širšem kontekstu je Ljubljana postaja neko gentrificirano mesto, v katerem praktično nima kot mesto več nobene lastne identitete, ampak prevzema neko identiteto zahodnoevropskih mest. In ta rušenje tega stolpa je treba po moji logiki v nek širši kontekst dati. Ne? V neki kontekst rušenja nekih, ok, razumem, neke stavbe so pač, oziroma neki objekti stavbe so problematične, ker preprečujejo razvoj nečesa, ampak tukaj gre pa v bistvu samo za neko
za nek obračun pravzaprav simboli preteklosti, ki morajo ostati tukaj zato, da se da ima Ljubljana lastno identiteto svoje zgodovine. To je tako moje osebno mnenje, kar se tega tiče. No. Dobro, ampak ena stvar, ki pa, če se mene vpraša, treba tle razumeti, kdo bo pa to vzdržval. Stvari, ki se ne vzdržujejo, stavbe, katerih ne vzdržujemo, v katerih se ne živi, razpadajo. In prej naslej padejo enemu na glavo. Ne, mislim, vse pri temu stavbu ne gre za neko vzdrževanje tega stolpa ni neka huda investicija. Gre za neko kulturno, identitetno investicijo, ki jo pač mora Ljubljana dati, zato da Ljubljana ostane Ljubljana, ne pa da postane neko gentrificirano, neko modelarno evropsko zahodno mesto. Se mi zdi, da tukaj bi Ljubljana lahko, mislim, z lahkoto pač pridodala tistih par tisoč evrov iz tega 400 milijonskega proračuna, ki ga ima, da se vzdržuje nek objekt, ki ima veliko simbolno vrednost, tako za vse šiškare, kot za vse, ki smo kdaj bili gor na Rožniku. Oziroma tudi za vse tiste, ki se spominjajo še časov. Dobro, hvala. Besedo dam svetnici četrtne skupnosti Polje. Živjo, hvala. V bistvu mene pa kot članico in Levice in tudi v bistvu Zveze borcev, ne pa članice mladih borcev, zanima v bistvu, s čim se vi ukvarjate in zakaj ste se odločili za neko podorganizacijo, podvejo organizacijo, v kateri ste mladi. V bistvu, še posebej me to vprašanje zanima zaradi narave same organizacije, ki pač jo sestavlja po večini starejša populacija. In me zanima, kako vi vidite svojo vlogo, a gre v bistvu za integracijo mladih, ali ste se počutili izključeni iz celotne organizacije in v bistvu, a se vam zdi dobro graditi tako organizacijo, a ne bi bolj mogoče delali na povezovanju starejšimi v sami organizaciji. No, v bistvu zanima me vaša vizija za naprej in v bistvu, s čim se torej ukvarjate kot mladi znotraj te organizacije. Dobro, hvala, bom kar odgovoril. Zdaj, primarni namen mladinske organizacije je pač organizacija mladih znotraj zveze, zato da, ker pač mladi delujejo nasplošno po določenih principih, ki jih načeloma nismo vajeni v krajevnih organizacijah, ki se naprimer en let rabi, da se sprejme odločitev, ali bomo posadili rože ali ne. Delujemo pač na svoj način, drugač pa sami mladi za vrednote NOB imamo status komisije, delujemo kot komisija pri Zvezi združenj borcev. Nismo neka svoja pravna oseba ali tacga. Drugač pa organiziramo naprimer razne dogodke, kot je tale, poteka vsak mesec. Sami gremo določene v naravo, gremo se pokloniti na spomenike. Prejšnji teden smo bili v Vrhniki, pa bili smo tudi na telih, kaj so že, o Sankarici. O našem obisku na Sankarici lahko tudi prebereš članek na Maribor 24. Tako da ja, zdaj naša vizija za naprej je seveda sodelovanje z celotno garnituro Zveze združenj. Naprimer, v naslednjem mesecu bomo organizirali mi skupaj Zvezo združenj izobraževanje za predsednike združenj v zvezi z odnosi z javnostmi. To bo zdaj malo šlo tudi vabilo ven in tako dalje. Potem ena konkretna stvar, zelo sodelujemo naprimer trenutno z združenjem Moste Polje, kjer so mladinskemu razvoju zelo naklonjeni. Pomagamo jim pač predvsem s kakšnimi stvarmi, kot so tehnologija. Zdajle v naslednjem tednu bomo šli popisati spomenike na Pugled, tri stražarska mesta, spomenik na Vrhu, Ribnik, vse ti spomeniki obstajajo, nobeno teh ni upisan. Se pravi, zdaj gremo poslikati, zmeriti geolokacijo in bomo tudi pomagali to zadevo upisati. Upam, da sem ti odgovoril, imaš še kakšno vprašanje? Ja, hvala, v bistvu si mi odgovoril. Mislim, to vprašanje moje je bilo tudi zaradi tega, ker pač sem tudi sama opazila, da te krajevne organizacije v bistvu zelo delujejo na nekih
že uveljavljenih vzorcih in da so tam že ljudje, ki so že zelo dolg časa v teh organizacijah in se zato mogoče nekomu mlademu človeku teže v to vključiti. No. Tudi zato me je zanimalo, no, kako deluje ta mladinska organizacija in gre v bistvu za neko čist ločeno stvar. Ne. Vseeno se mi pa zdi, da bi bilo smiselno delati na tem, da bi se tudi na krajevnem nivoju poskušali mlade v pač samo tkivo krajevnih organizacij vključevati, ker pač konec koncev nekdo bo enkrat moral tudi nadaljevati in biti pač sila teh krajevnih organizacij, ne? Definitivno. Sam sem, na primer, praporščak, tlele imamo pa eden od naših slušateljev pa predsednik krajevne organizacije, se mi zdi, ali pa predsednik, ne, ali jaz. Tako da to se vključuje, je pa tudi namen mladinske organizacije, da to promovira, da pride, da se pogovori z organizacijo, ki deluje na svoj princip, ker mi nismo člani neke druge organizacije. Mi člani Mladi za vrednote NOB smo učlanjeni v združenje, potem smo posebej podpišemo pristopno izjavo za mladinsko organizacijo in pač ta mladinska organizacija deluje avtonomno, drugače pa mi še zmer delujemo v svoji osnovni organizaciji, kot pač delujemo. Ne. Samo namen mladinske organizacije pa tudi, da, tukaj sem rekel, predstavlja mladino v, na vseh nivojih Zveze združen borcev. Ne, da imamo tudi na svoj način neke sorte predstavniški organ. Hvala za odgovor. Prosim. Ne pa, imamo še kakšno vprašanje za našega dragega gosta. Bom pa jaz kar mogel. Si omenil, da zgledno sodelujete z opozicijo, ampak kako je pa vaše sodelovanje z SNS-om? Oni so tudi opozicijska stranka. Malo lahkotno vprašanje. Ja, no, SNS je deklarativno, mislim pa tudi deklarativno, ne, če so več opozicijska stranka, se imajo dogovor z vlado podpisan. Zdaj, močemo meni zanimiv podatek, da imam tukaj. Ko smo imeli, den, ko smo delali eno raziskavo, smo plačali, mislim, da ni na mediji, in so dali oni svojim tem anketirancem, so dali, dajte zbrati dve možnosti politične, se pravi, prva opcija in druga opcija. Ne. In, naprimer, mislim, da 25% volivcev SNS-a je kot drugo opcijo navedel levico. Ne. To je se mi je tak zanimiv podatek, ki ga kontekstualizira. Ne. Zdaj, na vse zadnje bom še eno zgodovinsko potegnil tukaj zraven. Sicer mogoče bo malo deplasiran, ampak Maovi oziroma komunisti na Kitajskem so pač najprej sodelovali z nacionalisti, s Kuomintangom, pa se je sicer to sprevedelo v 25-letno vojno, ne, ampak najprej je neko sodelovanje potekalo, tako da pač, če potegnem črto, pač obstajajo neke, ki so bolj naključne, ampak nekih 20% stvari imamo celo enaka stališča, naprimer, ko se konkretno glasovalo o vstopu Makedonije v Zvezo NATO, smo bili edini proti temu, da grejo Makedonci v njihovo dobro v Zvezo NATO, smo pa edini bili proti mi, pa SNS, ne, ampak SNS je pač roko na srce, pač moramo si priznati, pač je neka organizacija, ki služi tako denarnim interesom enega posameznika, in pač tako se, tako oni posegajo v politični prostor zadnjih 30 let. In ja bi ga, tako je, tako da niti ne smatramo kot nekega, kot neko politično stranko, s katero pogovarjamo. Dobro, dobro. Zdaj, Mince je omenila, da ona je članica Zveze borcov, ne? Upam, da tle imamo še ene par slušateljev vaših tovarišev. Upam, da ste tudi vi člani, ne? Pa potem tudi člani mladinske organizacije, ne? Za vas je tudi pomembno, da imamo veliko članov iz različnih sfer in iz gospodarstva. Ja, jaz konkretno sem član Zveze, ni član mladih. Jaz sem tako, se lahko še to dogovorimo, ni noben problem. Jaz sem član Zveze, mislim, da hmal po mojemu 18. letu sem se včlanil, mislim, da mi je bilo to nekako položen v mojo zibelko, tako da. Kar se tiče pa nekega, koliko ima ljudi, koliko je ljudi članov Zveze. Jaz imam doma tako pristopno izjavo tudi za Zvezo borcev,
ki občasno tava med naši člani, po njihovi želji, ne po moji lastni. Tako da jaz mislim, da tako usporedno s tem, ko raste Levica, pač se nekaj tega tudi pretaka v zvezo, če niso, pač nekateri so pa itak že v zvezi pred tem, preden so v Levici. Ne. Tako da mislim, da so tle članstvi zelo sopada. Ja, sej, vlade Janeza Janše so ena najbolj, še najbolj vplivajo na, na rast članstva v naši organizaciji, tako zgodovinsko. Jaz te lahko samo potrdim. Zdaj, če konkretno rečem za Ljubljano, pa če primerjam leto 2019 pa leto 2021, zdaj imamo tako cirka štirkrat toliko članov nam zdaj prihaja, kot kar leta 2019, tako da se absolutno strinjam s tem, kar si rekel. Ma še kdo kakšno vprašanje? Jaz bom počas že izčrpal svoje. Mogoče kaj bolj na našo organizacijo. Martin? Jaz nimam vprašanj. lahko sem kaj dodam k temu, kar je že rečeno, kar se tiče mladi in zveza borcev in mladi borci, ne. Mislim, dejansko, če hočemo, da Zveza borcev, tudi če se v prihodnje ne bo imenovala tako, ampak kaj drugače, preživi, dobi čim več članov, nove člane, seveda je treba na tem delati in uvaja tudi neke spremembe. Ne. In tudi to, kar je bilo rečeno, mnogi to dobro poznate, jaz mogoče še bolj, ne. Včasih je bilo s temi starejšimi ljudmi, z vsem spoštovanjem do njih, zelo, zelo, zelo težko delati. No. In bi samo to povedal, ne, da pač spremembe se ne morajo zgoditi čez noč, ampak v Zvezi borcev se tudi dogajajo spremembe. No. Se probamo prilagoditi zadevo, tudi posodobiti Zvezo borcev. No. In ja, naš cilj je pa tako, pa tako, da dobimo čim več novih članov, čim več kakršnih koli članov, ne, da se da Zveza borcev se širi in živi in živi tudi dalje, ne. Tako da pač mladi borci, ki pa se posebej posvečajo mlajšim ljudem, mladim članom, pridobivanju novih mladih članov, na katerih lahko gradimo, no. To je pa seveda samo pohvalno, da to deluje. In da so tle ljudje, ki si prizadevajo in delujejo tukaj. No. Hvala. Jaz bi tle mogoče še dodal, da na ustanovitvi mladinske organizacije je bil sam častni predsednik Stanovnik leta 2016, ko se je ustanovila mladinska organizacija. Imamo pedigre. In pa najdaj gozda pa še malo vprašal o njihovi organizaciji, torej razpad Združene levice. Kakšno je tvoje osebno malo videnje, kakšna je vaša linija glede tega, kaj se takrat dogajalo? Ker Združena levica je takrat v bistvu se ukinila, ne? IDS se je ukinil, pa se je postanovila nova stranka, kako se jaz spomnim. Ne? Oziroma, Združena levica še vedno obstaja, ampak je pod parlamentarnim pragom. Ja. Tle moram za začetek disclaimer, da jaz govorim iz sekundarnih izkušenj meni, takrat zraven še ni bilo, sem bil še malo premlad takrat. Zdaj, ko sta od treh začetnih strank, TRS, IDS, DSD, je DSD ni šla zraven v to združitev. In so, mislim, da je pa pod DSD bila ta, ko se reče, patentna ime Združena levica, da so imeli pa oni registriranega. Zato mislim, da se je pol zgodila ta stvar, ki se je na zadnjih volitvah, da sta bila in Levica in Združena levica. Ne? Oziroma, ne reče se patentno, mi da so avtorske glede tega, kakor pač to rečemo. Zdaj, jaz res nisem, tle res bi se osebno ne bi opredeljeval do tega, kaj se je takrat v IDS-u pa v TRS-u dogajalo, ker pač nisem bil zraven in res vsi ljudje, s katerimi govorim, so bili pa pač čustveno upleteni v to in se mi zdi, da ne dobim neke celostne slike, kaj se je takrat dogajalo. Bili so seveda neke tudi ideološke prepreke, ampak se vsej pa mojemu videnju zdi, da so bile to predvsem neke osebne, pač osebne stvari, osebne neke frakcije, ki so se zgodile, so bile utemeljene na nekih osebnih
ne strinjanjih ali pa nezmožnosti sodelovanja, do katerih se pa jaz res kot nekdo, ki je prišel en let pa pol po temu, težko opredeljujem. Saj mi pa zdi, to pa mislim, da lahko rečem, da se je takrat zgubil kar velik dobrih ljudi, dobrih članov, dobrih ljudi, ki bi lahko še zmer so ustvarjali to, kar so ustvarjamo danes. Ideja sem na Kočevskem kongresu naprimer glasoval proti združitvi, ne? Potem pa so na dopisnem kongresu najprej spremenili, kako se glasuje, potem pa tudi še enkrat glasoval. Ja. Jaz naprimer tega, jaz tle nisem v tem doma. Tle se res ne bi opredeljeval v prosti. Dobro, kako pa vidite kaj zdaj povezovanje na levi? A ne? A ste vi z drugimi strankami, a ne? Zdaj, če realno pogledamo, oziroma če smo gledali Damjana na Studio City, dejansko Levica pa SD tvorta en blok. A ne? In če realno pogledamo ideološko, doktrinalno, Levica je socialdemokratska stranka, SD ne tudi ne bi bil socialdemokratska stranka, pa je tukaj neka logika ustvarjanja kompromisov predvolilnih koalicij, kako je zdaj s tem pri Levici. Ne? Določene govorice, ki sem jih jaz zdaj slišal, naprimer, ki sem se pripravljal na to, niso bile naklonjene temu. Ne? Stranke opozicije bodo vse nastopile kot samostojne liste na volitvah, vse, ko je moje videnje tega. Jaz se tle bi malo to uvodno Damjano tezo bi jaz tle šel polemizirati. Ne? Tle, on se mi zdi, da ni čist razumsko za popadu tega celega levega sredinskega pola, kljub temu, da je naprimer njegova kritika. Če te prekinem, prej nadaljuješ. Pač ne bi se jaz le sam na Damjana gledal. Ne? To je čist teoretsko, ne? Če gledamo brav si politična kultura, politično smo moralje našega dragega doktor Lukšiča. Nisi, bo treba prebrati. Sem. Si. Dobro, a ne pač dejansko vidi po mojem videnju in pač, če pogledam teorijo, vidi tvorite tle nek tabor z nekimi skor neobstoječimi razlikami SD pa Levica. Gre se za socialdemokracijo. Verjetno, če gremo po tisti Harvijeva definicija, kjer on razdeli na marksizm, leninizm pa na socialno demokracijo, ja, je Levica bliže neki socialdemokraciji. Ampak tle se jaz ne strinjam z uvodno premiso, da ima SD karkoli socialdemokratskega razen imena v svojemu programu. Mislim, lejte, SD je 30 let na sceni, imeli so vse možne vzvode oblasti, da bi se lahko šli socialdemokratsko družbo, pa pač do tega ni prišlo. Ne sodim tega, zakaj do tega ni prišlo, do tega to se ne bom spuščal, ampak do tega pač eksplicitno pač ni prišlo. Mislim, bom zdaj govoril v globalnem kontekstu, koketiranje socialne demokracije z liberalizmom je stalnica zadnjih 30 let, blerizem je še kako živ, tako v slovenski politiki, kot v neki širši regionalni politiki, je ta tretja pot še zmer zelo aktualna. Mislim, se tudi, če pogledamo, ne vem, SD sta dani dve kritike, ali eni pravi, da se premalo levi, drugi pravi, da so premalo trpeli, premalo pa horijančen temu to. Tako da jaz gled res, če pa, mislim, lejte, če se pogovarjamo o neki socialdemokraciji Willija Brandta, če se pogovarjamo o neki socialni demokraciji pred prvo svetovno vojno v Nemčiji, so tam neki nastavki, o katerih pač se lahko tudi z njimi poistovetimo. Pač ni noben, ampak se pa tle ne bi strinjal, da sta to ideološko enaki do katerekoli imele stranki. Že sam zaradi 30 let podlage in struktur, ki so se nabrali okoli SD, mi tukaj res ne moramo imeti neke ideološke enakosti.
Sploh bi pa rekel to, kar je v slovenski politiki že kar neka taka zimzelena teza. Ne? Stranke pred volitvami govorijo eno, na to pa, na volitvah dela, na to pa v sferi, potem po volitvah dela čisto nekaj drugega. Mi smo s programom, ki lahko mu rečemo, da je to radikalno socialdemokratski, pa bolj socialdemokratski program od socialdemokracije, smo mi vse v tem programu zagovarjali na način, kot smo ga prezentirali pred volitvami. In mislim, da nobena stranka na področju levega pola oziroma levosredinskega pola tega ne mora v tej enaki meri tako gotovo trditi, kot lahko mi rečemo. Če se pa čisto uvodno tvoje vprašanje je bilo, kako pa sodelujemo z njimi. Jaz mislim, da sodelujemo, moram pač dati pohvalo celi opoziciji, mislim, pohvalo. Mi sodelujemo zelo tvorno, odkar, mislim, zadnje pol leta je bilo res izjemno tvornega. Nam je uspel pod tem imenom, neposrečenim imenom KUL, smo sestavili nek program, ki je za moje pojme sicer ni celosten, je približno je približen in s tem programom, ta program je lahko ena odlična osnova za neke povolilne koalicije ali pa kaj tak. Ampak tle podarek na povolilne. Še zmer pa mislim, da bi pa še res tle enkrat poudaril, da Levica pa SD nikakor ne morata biti, mislim, res tudi ideološko, sploh pa ne organizacijsko precipirani kot neki stranki, ki sta v neki enaki sferi. No. Seveda se z njimi polnotvorno sodeluje lahko, če oni to želijo. Tako da, to bi bil moj odgovor tukaj. Hvala. Kako lepo po tvojem mnenju možno konsolidirati lev politični pol pač v Sloveniji? Pa se ti zdi, da je v trenutnem sistemu to sploh možno? Oziroma neka možnost, ki se jo splača delati? Bom zelo preprosto rekel. Naj čim več ljudi voli levico, pa bo levi pol konsolidiran. Mislim, simple lahko to povem. Ne? Ampak ok, recimo, da pač imamo po prihodnjih nekih, mislim, res smo se znašli v leta 2018 v neki unikat situaciji, kjer je rekordno število strank prišlo v parlament. Ne? Tudi leta 90 na volitvah, ko je bil prak nižji, je bilo tudi 9 strank, naprimer, v parlamentu. Ne? Tako da tle je res neka unikatna situacija, s katero je bil levi politični pol soočen, pa tega ni, mislim, to se premalo poudarja, se mi zdi. Ne? Tle je res bilo 9 strank, od tega so bile 3 stranke, 5 ali manj poslanci. To je res nek unikum. Ampak jaz tle v te... Ja, tle se, okay, če se vrnem na Damjana, tle se z njim strinjam, pač liberalni sredini v Sloveniji manjka vsebine. Ampak ji manjka vsebine, že 30 let ji manjka vsebine. Sej to je bila ena taka primarna borba za oblast včasih LDS, pa potem nadalje v vseh ostalih strankah. Ja, manjka vsebine, ampak to niso problemi levice, ki bi jih levica lahko reševala, niti bi jih bila sposobna, mislim, sej nismo v tem ideološkem spektru. Tako da, jaz mislim, da je levosredinski pol je veliko bolj konsolidiran, kakor je trenutno v javnosti vidno. No. To bi. Hvala, kaj pa politični sistem? Bom je všeč tako, je, bi kaj zamenal, ga ne bi sploh narazumenal? Jaz tle moram spet pač osebno mnenje dati. Meni se zdi slovenski politični pol, slovenski politični sistem dost v redu. Bom čist tako iskreno povedal. Ja, seveda bi bilo mogoče treba narediti to, kar smo mi predlagali, da je pač v vsaki volilni enoti svoja lista, pa se tako nekako bolj nekako lahko ima posameznik več izbire pri samem aktu voljenja. Torej, ja, to bi bila še ena stopnja višji, ampak se mi zdi, da je pa tle, če gleda svetovne politične sisteme, je pa še en ogromen diapazon političnih sistemov, ki bi v Sloveniji delovali slabše. Mislim, meni se
Meni se res ne zdi primerno, da bi šli v neke to, kar ima SDS, te večinske volilne sisteme, pač to, ne, to slabo deluje tudi v Veliki Britaniji, je bi ga, tako je. Pač tudi tam so neke diskrepance, pač res očitne. Tako da, ja, slovenski volilni sistem tak, kot je, ni optimalen, je pa pač se mi zdi, da popolnoma zadovoljiv, ok, lahko bi bil boljši, se pravi to, kar smo mi rekli, da imamo v vsaki volilni enoti neko svojo listo, tako kot na evropskih, ne, bi bil recimo, da malo bolj demokratičen, ampak v redu, ne mora biti vsaka stvar optimalna, ne, za enkrat. Bi podpiral enojni prenosljivi preferenčni glas, torej, da rangiraš liste od 1 do 10 in kandidate od 1 do 10. In potem, na primer, če enka ne pride v parlament, gre tvoj glas na dvojko in tako dalje. Je, zdaj, tako podobno imajo na Aljaski, mislim, da narejeno, zdaj tako, kako so na Aljaski so to zdaj, ampak imajo pa podoben narejen v ameriški zvezni državi. Ja, zdi se mi, da bi ta stvar lahko bila morda preizprašana, ampak je pa mislim, da tle vsem potrebno najprej javno razpravo. Spravo, ki zdaj ta javna razprava, ki je bila zadnje dve letje, se je bolj vrtela od se tega niti ni toliko preveč omenja, je bilo bolj, ali bo ta predlog, ki se ga je takrat uložil s temi listami, ali bo se spreminjalo okraje, ali se bo pač delal večinski. Se mi pa zdi, da je to ena od legitimnih možnosti, no bom tako rekel. Dobro, hvala za vse odgovore. Jaz sem tle zdaj svoje vprašanje že čisto izčrpil. Povabim še enkrat ostale poslušalce, da se priglasijo. Zdaj, če ni drugih vprašanj, potem bomo pa zaključili. Se zahvaljujem našemu gostu, da je dosti bil pri nas. Zahvaljujem našim članom, našim ostalim gostom, ki ste poslušali. Naslednji mesec imamo drugega gosta, iz mladega foruma, tako da se tudi vsi prisotni vabljeni in njega poslušati. Bomo pa Lenar Tep poslali po pošti tole knjižico, se vidi, Sveti Urh, ki jo podarjamo skupaj z združenjem Moste Polje in nakratko povzema zločine okupatorja in kolaborantov na Svetem Urhu pri Ljubljani. Res, jaz se bi še enkrat zahvalil za organizacijo. Izjemno mi je blizu ta koncept, ki smo ga na uro pa 20 pogovarjali med sabo. Se mi zdi, da je to en super koncept, ki mislim, da je boljš kukor od neke suhoparne predstavitve. Hvala vsem udeležencem za vprašanja, hvala tebi, Žiga, za darilo in za vse, da si to organiziral. In pa mislim, da smo lahko na vezi glede spomenikov, če se prav spomnim. Definitivno. Žiga. Pa ne, to brošuro iz leta 78, veš, je ravno novo v tisku, bomo dali novo. Dobro, bomo dali pa novo. Evo, Martin že zrihto, najno, takoj iz tiskarne ti pošljamo. Takoj, ko bo dobi novo. Ja. Pa ti bomo poslali na Levico, pa bojo oni poskrbeli, da pride do tebe. O, super, super. Najlepša hvala še enkrat. Dobro. To je to. S tem zaključujemo današnji večer. Hvala vsem na prisotnosti. Se vidimo naslednji mesec, ne? Zdravo.